Nahajam se v cerkvi svetega Janeza Krstnika v Bohinju in kakor govorim, da bodo cerkve kmalo zaprte in svete maše prepovedane, kakor mi je rekel starejši župnik iz Velenja in kakor vemo, da bo res tako, bi rad tukaj zdaj pokazal, kako bodo nekatere cerkve odprte za turizem. Za biznis, po domače povedano. No, tukaj vidimo, da imajo tako predstavitev v nemškem jeziku. Gospa posluša v nemščini. Slušalke. In lahko vidimo in slišimo predstavitev. Torej, to je v pečih jezikih. Že pripravljeno, že narejeno. Tako se bodo lahko v bodočnosti prihajali ljudje ogledovati cerkve, ki bodo zaprte. Nekatere bodo prodali, nekatere bodo zrušili, kakorkoli. Torej, zdaj premalo se spoznam na barok, da bi zdaj to baročno opisoval. Lahko vidimo vso to poslikavo, staro in tudi oltar, ki je bil včasih oltar, tam je bil tabernakel, to je bil včasih najsvetejše. Danes je tukaj, če ne bi bilo zaprto, je bilo ogromno vandalizma, kot vse posod, če bo to odprto za ljudi, kar tako. Torej, to bo tako za turiste. Pa si bo lahko še kaj prebrali. In bodo prišli, ja, tukaj so pa včasih nekega dne so bili eni ljudje, ki so častili neke čudne bogove. En gospod je rekel malo prej, da jim gre ljudem predobro, da je tako, pa da se bo že videlo, kaj bo. Gre malo še na zunaj posnemati. Torej, tu v tem prostoru vidimo, imajo spominke, se ne bom nasmenil. Imajo spominke, torej turistična zadeva. Zunaj, seveda, Bohinjsko jezero, cerkev svetega Janeza Krstnika. Gospa, ki je noter, je rekla, da je ogromno navala bilo danes. In na turn se gre lahko pogledat. In to je to. To je način bodočnosti. Način bodočnosti, kjer bojo svete maše prepovedane, svetih maš ne bo več, javnih. In cerkve nekatere bodo ali porušene, ali prodane, ali pa tako v turistične namene za turiste. Bog vas blagoslavi, Bog blagoslavi. Super.